No, skratka, že v prazgodovini so pogruntali, da se ženska v prijetnem ognju počuti dosti bolj sproščeno. Ne? In je tudi dosti bolj, bi rekel, ne? Dosti bolj razume te zadeve. Ne? In še danes velja, dragi moji, da ti en fini ogenček zelo pomaga na cilj. Namreč, ka ženska upas, odprt kamin. Pa to je pol že narejenega. Če daš pa spredi še medvedovo kožo, akcija. Sam klinske si to lahko prvo še sam bogateljdi. Mi, delovski razred, se moramo pa zadovoljiti s kakšnim kaloriferčkom. Sej veste, nakupovanje v dvoje je najhujša stvar na svetu. Pa imamo samo dva principa, moškega in ženskega. Moški princip, recimo, da jaz potrebujem čevlje. Dober dan, dober dan, kako vam lahko pomagam? Potrebujem čevlje, moške, 44. Adio. Ženski princip. Dober dan, dober dan, kako vam lahko pomagam? Konec realnosti. Začne se nadnaravna situacija. Veste, bi pa imela takšne z malo nagnjeno petko, pa malo gumce, pa če se lahko zavije tam čez lokec in potem na levo ali pa desno, pa tri trakce, pa šnoca. Zakaj pri milem Bogu mu ne rečeš, dajte mi takšne, ki jih nimate? Ženske, morate se zavedati, za večino moških pomeni med zmenk predvsem eno stvar. Da se po dolgem cajtu spet temeljito umije. Pol začnejo pa tle eni tipi pretiravati, veš, pa si daj onga deodoranta, onga si ga tu gor našpricajo, da pol rok ne morejo dosti spustiti, eh? Ali pa onga skugeljca, veš. Si ga to gor namažejo, da pol postane vožnja avtomobila smrtno nevarna. Resno, ka mu v pajski zdrsuje, veš. Res. Zelo razširjena skupina moških, tipičnih za svoj prihod, so tako imenovani športni komentatorji. Prepričan sem, da jih poznate, punce, a veste, to je tip moškega, ki svoj prihod napoveduje vsaj minuto pa pol do dve prej, preden mu zares pride. To mi delajo vse, učke, ne gledaj, to, dobro, dobro, tam, ne, zdaj pa ja, ne pazi nohte, tej naprej, to mi deli, tej naprej, to mi deli, ne mi deli, tej naprej, ne, 1-0! 1-0 za moške, ker je pa žal ponavad tudi končen rezultat tekme, a ne?